Ja, moj odgovor je ja, da, definitivno. In ne samo to, jaz sem prepričana, da je obdobje spoznavanja lahko najlepši del tvojega življenja. Brez skrbi tudi mojega ni bilo in to kar kakšnih 15 let, dokler nisem razumela on in imela zadaj še ene strategije. In potem se je zgodil čudež, ki se lahko zgodi čisto vsakemu, jaz verjamem, in to je, da sem si ustvarila 3 mesece, ko sem se spoznavala na on najboljšega življenja, kar se ga sploh spomnim v svojem življenju in na koncu dobila nagrado, v kateri sem hrepenela, zaradi katere smo vsi na on in to je, spoznala sem svojega idealnega partnerja. Kako sem prišla do tega, ti povem, če ostaneš z mano oziroma klikneš na spodnji gumb.